Nekje od leta 1950 imamo to, čemur v literarni zgodovini rečemo sodobna slovenska književnost. Predtem, ne, nekakšnih 10 let nečesa, čemu rečemo poezija narodnoosvobodilnega oziroma književnost narodnoosvobodilnega boja, književnost upora in revolucije, marsikdaj enostavno samo lirika upora. Torej, 20. stoletje je tako, ne, prva polovica precej razkosana. Kot prvo, zmedo delajo na začetku stoletja, ne, na prelomu iz 19. v 20. tisti, ki se še prištevajo k obdobju realizma, kajti še zmeraj ustvarjajo, čeprav bi moglo realizem se nekako končati z letom 1899, ki, kot veste, ko prideta na sceno dva velika avtorja slovenske moderne, to sta Župančič in Cankar. O tem smo letos veliko govorili. A ne? Župančič izda Čašo opojnosti, potem še seveda še druge zbirke. Istega leta Cankar poskusi zbirko Erotika, škof mu jo zapleni, tako da je malo izvodov zunaj. To seveda Cankarju naredi tako zelo velik veliko ime, a ne, torej ga napravi pomembnega, neha pa pisati pretežno poezijo, tako da potem zaslovi kot prozni pisec in pa dramatik. Potem pridejo torej po moderni obdobje ekspresionizma, vmes imamo tiste avantgarde, a ne, ene so samo v tujini doma, ene so tudi pri nas, Kosovel sicer imate vi predstavo, da je dejansko edini, ki piše avantgardne tekste, ampak imamo kakšnega Podbevška, pa kakšnega Jarca, ki tudi imajo kakšen konstruktivizem, predvsem pa religiozni ekspresionizem. Ne? V isti sapi smo potem v 20. letih, torej po prvi svetovni vojni, vzeli Gruma in Preglja. Grum, dramatik, eno dejanka, dogodek v mestu Gogi, a ne, verjetno eno najbolj nenavadnih, če nekaj ne, najbolj nenavadno slovensko dramsko besedilo in tudi zelo pomembno. Potem pa Pregl, prozni avtor, piše o tistih tolminskih uporih, a ne, Matko Vatina in nadaljevanje romana Tolminci, z ekspresionizmom bolj take religiozne sorte v prozi. In je kar daleč stran od kakšnega Kosovelovega, nekjer tista rdeča barva, pa uničenje, pa tako naprej. Torej, to je samo 10 let tega ekspresionizma, nekaj ti 30. leta, nekako si moramo predstavljati, da so se nasitili vseh teh težkih ekspresionističnih tem in avtorji se vrnejo nazaj k realizmu, ki ga v slovenski literaturi 19. stoletje ni prav zelo izrazito imelo. Zato imamo raje zdaj socialni realizem skup takimi šokantnimi temami, kot je tista uboga Meta, ki jo mučijo na tak naturalističen način, grobo, pretirano podrobno je pisano, ne, kako se izžge tista koža, ko ji polagajo tisto tkanino, ne, torej povesmo, predivo, ali pa kako jo Birič biča, da tam iz tistih njenih kože, zadnjice, brizga kri in tako naprej, ne, tudi strašna zadeva. Tak je Voran tudi v drugih delih, pogledajte si Boj na požiravniku, zelo podobna zadeva, trpljenje mladega kmeta. Potem pride druga svetovna vojna, ne, in med drugo svetovno vojno imamo v bistvu nekako zapovedan kulturni molk, se pa vsaj v partizanskih krogih, ne, ogromno stvari dogaja v zvezi s poezijo, to so organizirana gibanja, ne, proti okupatorju, torej proti Nemcem v enem delu slovenskega ozemlja, v drugem delu proti Italijanom. Ampak veste, tam, kjer je bila kraljevina Italija, fašistična, no, niti ne kraljevina, torej fašistična oblika italijanske vladavine, kot tam leta 42-43 kapitulirajo, prevzamejo Nemci. Ne, tako da imate lep del Slovenije, od Primorske tam do Notranjske, tam nekje do Kočevja, kjer so imeli najprej fašiste, torej Italijane, potem naciste, pa partizane, ne, torej iz tega ven, torej neko državo, ki potem kasneje bila FLRJ, pa še bolj kasneje SFRJ, torej Socialistična federativna republika Jugoslavija. Kaj več v drugi svetovni vojni, tako zgodovinsko ni nujno, da povemo, da ne, to je tema, ki še zdaj tudi razvaja seveda Slovence, a ne, kajti je bila znotraj tega vojne
že kar, mislim, da zgodovinari so si kar enotni, da je v bistvu državljanska vojna, ne, kaj ti del Slovencev potegne z okupatorjem, ne, v slovenskem okolju se jim reče domobranci ali pa belogardisti ali pa vaške straže, sinonim, dejansko identična zadeva, ne, na Hrvaškem so ustaši in pa v srbski kulturi četniki, čeprav četnik je zgodovinsko malo drugačen izraz. Ampak Kajuh, tale avtor, ne, ki ga bomo prvega pogledali, je krasen primer tega, če mu rečemo poezija narodno-osvobodilnega boja. To je ta beseda, ne, ki je seveda združena iz podredne besedne zveze, narodna osvoboditev, torej teža proti temu, da se Slovenci, a pa mogoče širše Jugoslovani, osvobodimo izpod Tretjega rajha, nacistov, Germanov, ne, Germani so nas zaznamovali že prej, kakorkoli že. Zato je to pisano skupaj, ne, čeprav sta tukaj dva oja, pa bi kdo rekel, vmes dajmo vezaj, še bolje presledek, ne, ne, narodno osvobodilni, ena taka natlačena, tvorjena beseda, narodna osvoboditev, narodno osvobodilni boj. Ker je to že od nekdaj taka nerodna beseda, ne, nerodni izraz, bo se dosti krat videl na mesto narodno osvobodilni boj enostavno samo NOB. To ni noben NUB, ni to kakšen slengovski izraz z dvema ojema, enostavno je to NOB, narodno osvobodilni boj. In ta kratica NOB je dosti krat na kakšnih partizanskih spomenikih, ki so se ohranili do danes. Malce manj popularna oblika je bila pa NOV, pomeni pa isto zadevo, samo da namesto boj rečejo vojna, torej narodno osvobodilna vojna. Obstaja izraz lirika upora, obstaja pa tudi izraz poezija oziroma lirika upora in revolucije, no, ampak več o tem, kdaj drugič. Tudi Župančič je med njimi, med telimi avtori, pa Gradnika, ne, Gradnika smekrat omeniti kot sopotnika moderne. Te avtori, ki so znani, ki so bili kot mladi, ki so začeli svoj pot nekje okrog prve svetovne vojne, so v bistvu najbolj nesrečna generacija slovenskih kulturnikov, kajti, ker so doživeli kar lepo starost, so doživeli tudi drugo svetovno vojno. In taki so in Bevk, in Gradnik, in Župančič. Ne, Župančič umre potem nekdo, mislim, da 49. In se je tako kot modernist proslavil tudi kot pesnik narodno-osvobodilnega boja. Ne, tako da imamo njega v različnih obdobjih, kjer je dočakal izjemno starost. Minati je tudi začel kot partizanski pesnik, no, predvsem sta pomembna Vladimir Pavšič oziroma Matej Bor in pa Karel Destovnik Kajuh. Te izrazi, ta imena so bolj vzdevki, kajti to niso njihova realna imena in priimki, a ne, imate Karla Destovnika, ki so ga v partizanih klicali Kajuh. Tukaj vmes bi lahko dal tudi nek vezaj ali pa pomišljaj. Enako je Vladimir Pavšič, ki so ga v partizanih klicali kot Matej Bor. Spodbuja k uporu, a ne, proti Nemcem, proti tudi fašistom, no, skratka, proti katerim koli okupatorjem, je ideja teh pesmi bila sploh Kajuhovih, da uspe narediti poezijo tako razumljivo množica. Veste, in Kajuh je bil tukaj posebej mojsterski, vsi so ga razumeli, tako na prvo žogo, ne, torej to ni neka pretirano zahtevna oblika poezije, neka taka, da bi potrebovali celo literarno teorijo, da razčlente kaj pomeni, tako kot smo imeli pri kakšni pesmici z vlakom, a ne, kjer je vsak vers ali metafora, ali metonimija, ali posebitev, ali nekaj podobnega. In Kajuh je bil dejansko tak pesnik, veste, množice so mu ploskale, imeli so te mitinge, pozivali so ljudi k uporu. Njegova posebna lastnost, ampak mogli bi imeti čas pa pogledati kakšno drugo pesem, ne te, ki imate vi za maturo, torej Bosa pojdiva dekle ob srej, je njegova posebnost je bila, veste, da se je uspel psihično preseliti v duševnost, v miselni svet ene stare matere, ki je izgubila sinove kot partizane. Ne? Torej imate, mislim, da naslov je pesem matere umrlega partizana,
Ne? In te verzi so praktično na skoraj vseh spomenikih enobija, kako veter raznaša ideja. Ta poezija je malo zametek socializma, oziroma še bolje rečeno komunistične ideologije, tako da ni ravno nekih verskih stvari noter, da je zdaj nekdo, ki je umrl, šel v nebesa, pa da kot angel govori, ampak je ideja, ne, da veter raznaša besede, veš, mama, veš, lepo je živeti, to, da za kar sem umrl, bi hotel še enkrat umreti. To so najbolj znani verjetno Kajuhovi verzi iz ravno te pesmi, ne, torej da je mati rodila nekoga, da je postal junak, postal je fan, da bi gore premikal, in zdaj ga ni več. Umrl je znotraj boja, umrl je kot partizan, mi se ga moramo spominjati, mati pa žaluje za njim, ne, kot vsaka mati v katerikoli vojni. In je bil res zelo, zelo popularen. Tako, ne? No, tukaj imate potem nek razčlembo tem, da je v eni intimna ljubezen, v drugi trpljenje in smrt. Skratka, so tri kratke kitice, skupaj to 12 verzov. Nekaj slogovnih stvari je notri, ampak to bomo sproti pogledali, ko bomo še proti koncu teh naših gradiv, in je super, da bi si vi tudi kaj izpisali, kaj označili, to, kar bomo jaz na projekciji predvajal. Je pa naslov Bose podiva dekle ob sorej, da je v bistvu nagovor dekletu, in sem še eno stvar povem, preden gremo do same interpretacije, bolj podrobne. Pesem je postavljena v svet po koncu vojne. Čeprav je nastala tam leta, ne vem, 42, 43, leta 44, Kajuh umre, dejansko ga ubije, in to niti ne Nemec, ampak Slovenec v okupatorjevi uniformi, kar je samo drug izraz za domobranca oziroma belogardista. Pač tako, na vratih sta se srečala ta, ki je bil na drugi strani od partizanov, torej na strani Tretjega rajha, ki je zaprisegel Hitlerju, čeprav je bil Slovenec, enostavno ustrelil s puško, in Kajuh je bil praktično na licu mesta mrtev. Tam eno, mislim, da je bil, še to je bilo žalostno, da je bil pustni torek, torej mrzli februar, mislim, da leta 44, nisem pa popolnoma prepričan, ker mi ni uspel iti pogledati podatkov življenjepisnih, torej biografskih, sej podatki o avtorju so najmanj pomembni, pomembna je interpretacija pesmice. Torej, kljub temu, da je umrl med vojno, še zelo mlad, se pridružuje temu klubu prehitro umrlih pesnikov, tako kot sta bila Kete pa Murana, kome še skoraj da najstnika, ko sta umrla, in tudi kakšen drug avtor, je Kajuh stvar postavil v obdobje po vojni. No, in to je naredi tako zelo zanimivo. Zdaj pa kar poglejmo besedilo pesmi, najprej bom prebral, potem se bomo pa lotili razlage. Torej, to je pa zdaj stran 82. Bosa pojdiva dekle ob sorej. Bosa pojdiva prek zemlje trpeče, sredi razsaljenih češnjevih vej, sežem ti nežno v dlani koprniče. Beli so češnje cvetovi, temni pritemni so talcev grobovi. Kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Bosa pojdiva dekle ob sorej, bosa pojdiva med bele cvetove, v krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobove. Tukaj manjka samo še pika na koncu, drugače pa pesem popolna, torej tri, štiri vrstične kitice, z malo truda lahko določite rimo, ni čisto stalna, je pa, ima nek svoj sistem, tako, ne. Zdaj naslov je ali Bosa pojdiva ali pa Bosa pojdiva dekle ob sorej, to je vseeno neka dosti zanimiva stvar sodobne poezije je, veste, da imajo pesmi, nimajo svojega naslova, ampak imajo naslov kar po prvem verzu. Tako da čisto natančno bi mogli reči, da pesma ima naslov Bosa pojdiva dekle ob sorej. Kdo od vas bi mogoče rekel ob sorej, kajti tudi to je eden možnih načinov naglaševanja besede, ni pa pravilno, kajti če ste pozorni, tisti iz posluha boste takoj videli, boste videli, da ob sorej se more stikati z besedico vej. In zato vidite, da če hočemo dobiti popolni stik, torej rimo, moramo prvo besedo izgovoriti na zadnjem, s podarkom na zadnjem zlogu, torej ob sorej, da se rima na vej. Ob sorej pa vej ni tako ujemanje kot ob sorej vej. In zdaj takoj že vidite, kakšne so rime, ni
nič težkega, ne glede na to, da imate vi kar dobro znanje verzologije od Prešerna, imamo Obsorej in pa Trpeče Koprneče, ne, torej rima, ki se je reče prestopna. Če tole označimo A, tole pa simbolom B, lahko bi da tudi X, Y, Q, dvojni V, se čisto vseeno, samo da vidite, da je pač to tako zaporedje. Ne pa kar misliti, da je to pol v celoti tako, ne, kajti smo pri sodobni poeziji, lahko nas kaj preseneti in najbrž ste, če ste šli gledati naprej, videli, da cvetovi in grobovi se pa rima zaporedno. Torej imamo drugačen način rime, imamo cvetovi, grobovi, vodo, svobodo, vidite, a ne taka vodo, svobodo se ujema, kajti beseda svobodo je na drugem zlogu naglašena, vodo pa na prvem, a ne, torej se ravno lepo ujemajo z predzadnji in zadnji zlog, torej ženska rima, medtem ko pa obsorej pa recimo moška rima, ampak to niti ni toliko v sodobni poeziji pomembno, bolj je pomembno to, da imamo zdaj c, c pa ali č, č ali pa d, d, to je čisto vseeno zaporedno rimo, ne, torej prva kitica prestopna rima, v drugi pa iz nekega razloga zaporedna. Boste pol videli, da je pomembno, da ima on take svoje enote, torej da je prva enota, prva kitica čisto nekaj vsebinsko svojega od druge in da je pol to upraviči, da se v prvi kitici drži enega rimanja, v drugi pa drugega. Ni pa to nekaj, kar bi lahko našli pri Prešernu. Prešeren, če se spomnite, ne, kako ima recimo krst pri Savici zgrajeno, uvod krsta pri Savici, tam ima tisto prestopno, ne, verižno rimo med tercinami in je stalna. Ne more pri peti kitici reči, tukaj sem pa spremenil verižno v oklepajočo ali pa v zaporedno, ker se meni tako pač zdi, ker je to pomembno za vsebino. Ni res, ne, ne more tega i Prešeren je bil zavezan, ne, zato je nekako to ta predstava, da je klasična, klasična poezija nekako tako, da je pesnik ujet v enih schemah, kar ne drži popolnoma, tudi Prešeren se je dovolil marsikakšno svoboščino, ne, tudi glede metruma, se spomnite, prejšnjo uro smo ponovili tisti okrog vrat straže na pomoč zavpije, ampak glede kitic pa verzov pa rim je bil pa res zavezan temu, ne, on je rekel, naredil bom sonetni venec in se točno ve, kakšne rime morajo biti znotraj enega soneta, znotraj venca. Ne more imeti pri enem ene, pri drugem pa druge. Ne? Ampak tukaj smo v 20. stoletju, na sredini 20. stoletja, še zelo čisto natančni, avtor to sme narediti. Potem imamo pa tretjo kitico, tukaj pa, kot vidite, lahko takoj spet obsorej vej, kitic rime, kot so odprej. Ne? Torej, spet nazaj na prestopno rimo, v bistvu se obsorej pa vej, kar ponovi iz prve kitice. Ne? Torej imamo spet AA, potem pa cvetove, grobove, kot nek E ali pa F, neka pač nova oblika rime. Pa še to vam hočem povedati, preden gremo bolj natančno po kiticah. Tale vers, ne, prvi se dejansko ponovi kot prvi pri prve kitice. Ne? Torej, prvi vers prve kitice je tudi prvi vers tretje oziroma zadnje kitice. Zdaj, to ni še dovolj ponavljanja, pesem je tako kratka, se tukaj konča, da bi temu rekli refren, kot se recimo refren pojavlja v pesmici z vlakom, ne, tist pošasno so pihajoč, kot demon vlage v noce ponovi ene petkrat, če se ne motim. Je pa nekaj zanimivega, ne, torej, da se tretja kitica vrne nazaj k prvi. Se tudi pesem na trgu, če se spomnite, ima tako obliko, ne, da tista noč trudna molči, se pojavi na začetku, potem pa spet na koncu. Očitno so to neke formule, ki malo olajšajo pesniku pisanje oziroma nam pomagajo bolj tako, ne, razumeti, da je zdaj pa nekaj, kar bo podobno, ne pa čisto enako. Ne. Torej, pravim, ta dva verza sta dejansko identična, ne zato, ker bi vam pozabil, da je že dve kitici nazaj začel kitico z bosa podiva dekle obsorej, ampak samo zato, da ima to neke vsebinske podarke, pa neke učinke, ki so stilni.
Vse poezija je v bistvu stil z ponavljanjem. Nekaj se podvaja, nekaj se ponavlja, nekaj na začetku verza, na koncu verza, nekaj se samo stopnjuje, nekaj se ponavlja na videz podoben način, ne čisto enak. Poezija temelji na tem, da je neko repetitorstvo notri. Potem se lahko zapomnimo. Potem so se v starih časih zapomnili celotne epe, dolge pesnitve, ker so se stvari znotraj nekako. Nek paralelizem členov je bil, neke podobne enote ali pa navidez enake enote v nekem zaporedju. Obsorej pomeni danes najbrž zvečer, lahko pa tudi danes zjutraj. Različni konteksti so, obstaja tudi ob letu osore, kar pomeni drugo leto, naslednje leto, koledarsko leto na isti dan, ampak mišljen je verjetno torej ob zori, torej ali zjutraj, ali pa ob večerni zari zvečer, niti ni pomembno. No, skratka, ali zjutraj ali večer danes naj gresta z dekletom za neko intimno zadevo, kot lepo piše. Če gremo čisto podrobno pogledati prvo kitico, razen zemlje trpeče, nič ne asocira, da je ta kitica kaj povezana z vojno. Torej, avtor, lirski subjekt, lahko je to sam Kajuh, ni pa nujno, nagovarja svojo punco, torej nagovarja kot dekle, to je sicer beseda srednjega spola, ampak je taka zelo knjižna, zelo deluje v takem kontekstu, pojdiva bosa, to je res že samo po sebi tak izziv, prek nekega travnika, pojva v naravo, v zelenje, pojva tja, kjer so češnjeve veje, češnjeva drevesa in je pomlad. Tudi to je pomembno, če ne zaradi naslednje kitice. In vi veste, če ste se dobro učili in večinoma ste se, da se cvetoče češnje pojavijo že v enem prejšnjem delu. To je matkova Tina. Tako da vidite, imamo podoben motiv, drugače uporabljen. Torej, sredi razsanjenih češnjev vihvej, sežem ti nežno v dlani koprneče, mogoče sta tukaj le dve besedi, ki sta malo čudni, razsanjene veje, tu je napol že metafora, razsanja, niti ne vem, kaj točno ta beseda je bila mišljena v tem kontekstu, sanjamo itak samo ljudje, pa del takih bolj naprednih, razvitih živali, ampak razsanjan, ideja je v tej romantiki, imamo zelenje, sva bosa, objemala se bova, držala se bova za roke, verjetno bom ukradil kakšen poljub in vse bo tako kot v nekem sanjskem svetu, to pomeni ta pridevnik razsanjen. Nim se da nima nekega globjega pomena, češnjeve veje bodo v drugi kitici pomembne in pa koprneče v bistvu pomeni enako kot hrepeneče, nima kakšnega drugega konteksta. Veste, tudi rečemo kdaj, da kakšen sneg koprni, to pomeni, da izginja, to ni ta kontekst tukaj, le koprneče pomeni prislov, ki pomeni, da bo pač on hrepeni po njej, hrepeneče. Tako, taka je prva kitica, torej intimna ljubezen, kot ste videli v hrepeneče, kot ste videli v miselnem vzorcu, je neka intimna zveza, dveh, ki se imata rada, niti daleč ni kakšne vojne, razen trpeča zemlja, kar je pa spet metaforičen izraz, veste, zemlja pač ne trpi, mogoče so trpeli tisti, ki so umrli in so zdaj pokopani v tej zemlji, ampak to je bolj tema druge kitice. Tako da tale delček, trpeča zemlja in češnjeve veje, sta neka podlaga za drugo kitico. Za neke grobove, za neke bele češnjeve cvetove. Zato pravim, da je pomlad, praviloma april, ko češnja cveti in ja, gre za navadno, neko evropsko češnjo, ki ima bele cvetove, ne za japonsko češnjo, ki je invazivna rastlina in naredi čisto drugačne cvetove, roza cvetove. Torej, on živi še v času belih češnjevih cvetov, tako kot matkova Tina. No, torej, druga kitica je bolj žalostna, bolj vojna, bolj travmatična. Beli so češnje cvetovi, temni, pretemni so talcev grobovi. Torej, kot sem rekel, s temi puščicami sem hotel pokazati, uporabi češnjevo drevo iz prve kitice in pa tisto trpečo zemljo, kajti notri so pokopani talci. Zanimivo je, da uporabi talcev grobove, ne pa mogoče partizanov. Talci so
v bistvu nedolžne žrtve. Ne? Če danes kdo vzame za talca, bi se praviloma kar preživeli, kaj ti ideja nekega terorističnega napada je bilo, da talci so samo zato, da se uresničijo zahteve. Ideja je, da so veljajo neki, dokler so živi, ampak druga svetovna vojna se s tem kaj tako zelo ni ukvarjala, no, tako da tudi talcev je bilo veliko pobitih, pa tudi danes je verjetno kdaj tako, ampak pustimo sedanjo politiko. Beli so češnje cvetovi. To je eno posebno ponavljanje, ki se mu reče podvojitev ali geminacija. Geminacija, ne, Gemini pomeni v latinščini oziroma italijanščini dvojčka, tudi horoskop, znamenje horoskopa, podvojitev je to. Torej, dvakrat podvojitev, dvakrat ponovi eno in isto besedno zvezo, ne samo ene besede, ne pač besedi, beli so, podvojitev. Zaradi stilnega poudarka. Ne gre za to, da je on pozabil in da je pozabil, da je ravno kar napisal beli so in da se mu to podvojijo. Ne? Torej, nek učinek ima. Med nekaj pa temni, pa pretemni, je pa stopnjevanje. To bote res pozorni, ta dva verza sta tako zelo ogromno stvari skrivata na malo bolj tak zafrknen način, kot kakšen župančič, stopnjevanje. Ampak paste, ne? Temni, pretemni, tisto dvostopensko neko opisno stopnjevanje, bežno smo to omenili v drugem letniku, ne? Torej hiter, prehiter, lep, prelep, star, prestar, mlad, premlad. Torej ni hiter, hitrejši, najhitrejši, ali pa temen, temnejši, najtemnejši. Obstaja v slovenščini tudi to stopnjevanje, samo predpono pre. Temen, pretemen. In dejansko, drugi vers nam pomaga razumeti, da je tudi beli so pomensko stopnjevanje. Veste, to pomeni bel, res, res, res bel. Tudi to je neko zakrito, v podvojitev zapakirano stopnjevanje. Kajti avtor hoče podariti, ne, te cvetovi češnje so beli, ne samo beli, res, res, res beli. Zelo, zelo beli. Toliko beli, da kar oči bolijo od te bele barve. Veste, tako kot če bi prepleskali sobo na belo barvo in nikoli ni tako bela, kot je takrat, ki je to res sveže pleskano. To sonce poseje noter, vas kar oči pečejo od te beline. Ne? Torej, pa ne vem, reklame za pralne praške so bilo včasih take. Ne? Perilo je belo, belo. To ne pomeni samo podvojitve, tehnično ja, ampak vsebinsko pomeni zelo belo, toliko belo, da kar ne moreš verjeti, da sploh ta bela obstaja. Ne? In je prvi vers tudi stopnjevanje, čeprav ni vidno, tako kot temni pretemni. Zdaj, oboje skupaj pa je kontrast oziroma nasprotje. Zakaj? Zato, ker nasproti stojita dve barvi in to sta bela in pa črna, ne, kajti temna nasprotje, temna ni barva, no, temna je odtenek. Torej, piše temni pretemni, ampak ker omenja grobove, pa barva smrti pa žrtvovanja je v našem kulturnem krogu itak črna barva, je logično, da zato temno barvo pa nočno barvo, ne, se skriva črna barva. Ne, torej, piše beli so, temni pretemni. Oboje je stopnjevanje, čeprav je beli so v bistvu podvojitev. In pa zato temni pretemni se skriva črna barva, ne, da naredimo barvni kontrast. Bela barva, ljubezni, življenja, mladih, ne, ne vojne, črna barva pa barva, uničenja, smrti, vojne. Tako. In te dve barvi stojita na ena za drugo, ne, v enem verzu, v prvem verzu ena, v drugem verzu druga, ne, kot neko nasprotje oziroma stojko kontrast. In res, ta dva motiva, ne, trpeča zemlja z nekimi grobovi in pa češnje, je tako krasno, da je oboje že omenjeno v prvi kitici. Ne, v drugi kitici samo je nekako to podarjeno, da je to barva, ki je uporabljena, torej motiva, ki so uporabljena za neko nasprotje. Torej, bela barva, barva češnjevih cvetov, je pomlad, vse cveti, mi smo pod telimi drevesi in se imamo radi, temna barva je pa črna barva, barva smrti in vojne. In zdaj se pa v telih talcih, ki so
mrtvi, a ne, ki jih je okupator umoril, skriva še ena lepa primerjava ali komparacija. Primerjava oziroma komparacija. Primerjava. Tako, kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Torej, talci so kot galebi, kajti galeb je ena od najbolj takih veličastnih ptic, bolj povezana z morjem, seveda, ne, v Piranu jih imate, kolikor hočete, tako elegantno so neke ptice, a ne, v letu, tako kot kakšen sokol, jastreb, kondor, recimo v Južni Ameriki in podobno. Talci so torej galebi in paste, ne, ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Ne, je ta ideja v zadnjem verzu, ti, ki so umrli, niso umrli za manj, oni so dali življenje za to, da smo mi svobodni. To je zelo pomembna zadeva in vsako desetletje po drugi svetovni vojni, ne, se je ta občutek tega zavedanja nekako med generacijami začel zgubljati. Ne. Danes praktično nimate nikogar več živega, ali pa imate čisto tiste zadnje, ki so imeli kakršenkoli osebni živi stik z drugo svetovno vojno, tisti zadnji, ne, ki so bili še živi, so rekli, ne, da mladi gledate na stvari relativno, ne, se ne odločate, da eni so se bojevali za nas, eni pa morda proti temu, danes rečete, da se itak vse vojne so enake, itak ste najbrž na strani proti vojni, a ne, ne bi šli v vojno, bi bil kar za mir, a bi bili pol tudi, če ste v Ukrajini na taki strani, a ne, se vse nekdo nam vlada, itak so vsi enako slabi, torej težko je danes odbiti, razumeti tiste, ne, ki so šli mladi v vojno za nekaj višjega. Ne. Vprašanje, zakaj bi bilo danes sploh vredno umreti, ampak partizani so umrli za svobodo teh, ki živimo po vojni in ki živimo v relativnem miru. Pravim relativnem, ne, zato ker po drugi svetovni vojni imamo res že zelo zgodovinsko supljivo dolgo obdobje evropskega miru. A ne. Je res, da je bila na Balkanu vojna v 90-ih, a ne, pa imate ogromno vojen v Afriki, v katerih se niti malo ne poroča, po vojni v Jemnu se ne poroča, ne. Zdaj imamo seveda pa kar nekrat dve kar precejšnji vojni, takole v hipu. A ne. Malo je bilo korone, malo je bilo pandemije, zdaj pa kar naenkrat vojna blizu Evrope, v ukrajinskih tleh in pa še zelo podobna, ampak tista se tako skozi vrti v krogu na Bližnjem vzhodu. Torej, kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo, talci so neki ponosni, so kot eni galebi in pa ideja je, oni so mrtvi zato z namenom, da smo mi lahko svobodni, da se nam ni treba več bojevati. Zelo močna misel, čeprav je tako skrita v tretji pa četrti vers, torej nekam na sredino te kratke pesmi. Potem pa tretja kitica, ki se deloma ponovi, ne, iz prve, to smo že povedali, bosa pojdiva dekle ob srej, bosa pojdiva med bele cvetove, spet, a ne, pojdiva midva, ki se imava rada, ki sva svobodna, mlada, lepa, zdrava, med češnjeve veje, med češnje cvetove, ampak ne zato, da se bova tam stiskala in imela rada, ampak v krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobove. Ne? Torej, mi, ki smo po vojni, ki živimo v svobodi, moramo se spominjati teh, ki so umrli. Torej, bomo nesli rože, cvetje, sveče, veje, kakorkoli že, na grobove talcev. Tako, ne? In tu je zdaj čisto logično vprašanje, zakaj, kaj nesete vi na grobove, najbrž ne kakšnih partizanov ali pa kakšnega iz druge svetovne vojne, ampak na grobove vaših svojcev, a so to rože, a so to sveče, zdaj je popularno, da nesete kakšen lep kamenček. To, da se da kamne na grobove, sicer starodavna judovska tradicija, no, in do nekaj let nazaj v teh naših krajih ni bila kaj zelo popularna, ampak zdaj vidim, da to se nekako počne, mogoče tudi malo iz tega ven, da je malo bolj ekološko, ne, kajti sveče so veliko ekološko breme imajo, cvet je malo manj, no, ampak cvet je v končni fazi tudi precej stane, kakšen kamenček, kjer gor nekaj lepega narišete, nalepite, pa ni noben problem.
Torej, zakaj obiskujemo grobove? Ne, da se spominjamo teh, ki so umrli. Ne? V tem kontekstu je to še toliko močnejše. Treba je biti hvaležen tem, ki so umrli, ker so umrli za nas, za svobodo. In tako se ta pesem nekako z lepo mislijo sklene. Ne? Torej, imate v tretji kitici točno polovico vsega. Tole je neka sorte ljubezen med dvema, ne? To je ta stvar, ki je iz prve kitice, ljubezenska tematika, dva, ki sta par, bi se rada stiskala, bi šla rada med v gost, bosa, po travniku in tako naprej. Ne? Druga kitica je pač vojna in tretja ima oboje, ima ljubezen in ima to ljubezen, ne, nekako poudari, mi, ki se imamo radi, se moramo spominjati teh, ki so umrli v vojni. Tako da teh 12 verzov je tako izjemno logično razčlenjenih. Prva kitica ljubezenska. Ne? In se zdi, da bo avtor pri tem ostal. Pač dva, ki bi se rada stiskala nekje v gozdu med češnjami cvetočimi. Ampak druga kitica, ne, govori o teh, ki so umrli za svobodo, o teh črnih, temnih grobovih, talcev in tako naprej. In tretja poveže temo prve kitice, pa temo druge kitice in zato nekako spet gre nazaj verjetno na način rimanja, smo rekli, ki je iz prve kitice. Ne? Torej gre nazaj na prestopno rimo. Tak je Kajuh, kot rečeno, njegove pesmi so bile med vojno po vojni izjemno popularne, a ne? In je takoj postal nekak kanon avtorjev, kot smo rekli, sredina 20. stoletja, ne, 40. leta. Vojna, ne, sicer na jugoslovanskih tleh traja od leta 41 do 45. Sicer praznujemo Dan Evrope, to je 9. maj kot uradni konec vojne, ne, kar je malo 9. maj, ne, to je bil ravno kar, ne, še manj kot en teden nazaj, ni nek pravilen datum, no, po mojih podatki, veste, po mojem znanju, uradno Nemčija kapitulira 7. maja, ne, kakšen dan, teden prej, Hitler naredi seveda samomora, ne, ampak potem rabili so nacisti, ne, torej predstavniki Tretjega rajha, kakšnega predstavnika, da se sploh kdo pogajal o predaji in kapitulaciji. Ampak uradno Nemčija kapitulira 7. maja, ne, konec popadajo 8. maja, 9. maja se res našel kot nek čisto tak najbolj uradni dan, ko ne bi bilo več nikjer vojskovanja. Ne? Ampak seveda, če greste pa v širši svet gledati, je v Aziji vojna, druga svetovna vojna je bila še v velikem, velikem porastu, ne? In traja tam nekje do avgusta, ko Američani z dvema atomskimi bombama na Hirošime, na Nagasaki uničijo japonsko cesarstvo. Ne? Cesarstvo niso uničili, kajti Japonci so sami rekli, da ni šans, da bodo imeli karkoli drugega kot cesarja, ker ten cesar res pomeni skoraj, da božji odposlanec na zemlji, ne? Ampak prekinajo z vojskovanjem in še zdaj se ne krešijo mnenja, ali je bilo treba atomske bombe ali ne, ali je bila dost ena, ali so imeli še tretjo, ne, ravno razvito niso imeli, ampak lahko bi isto ponovili še enkrat. Zdaj, kaj je ta film Oppenheimera, ne, se verjetno tudi vam zbudilo zanimanje za ta neravno vesel del ameriške zgodovine. Ne. Pa itak je Oppenheimer potem bil na črni listi, a ne, ki so ga obtožili, da je sovjetski vohun. Dejansko so bile njegove sanje, da bo to vrgal na Berlin. Ne na Tokijo. No, se na Tokijo niso, našli so dve manjši mesteci, da je bila škoda seveda manjša. Ne? Ampak tretji v vrsti bi bil pa Tokijo. Ne? Tako da jedrska energija je res kar malo strašljiva, ampak recimo, da smo se kaj naučili od takrat. A nekati uradna letnica je 39, ampak če govorimo o slovenskih, a ne, oziroma bolj rečeno jugoslovanskih tleh, je čisto v redu reči leto 41 do 45. Torej, približno toliko, ne, za čuda kot
Prva svetovna vojna, ok, pa je od 14 do 18. Sedaj še zmeraj v zgodovinopisju, a ne, veliko smo se pogovarjali o prvi svetovni vojni, tudi pri Cankarju seveda in pri njegovih podobah iz sanj. Za veliko vojno, za ta pridevnik velika, velja prva svetovna vojna. Po številu teh frontalnega vojskovanja, mladih vojakov, front, tipa soška fronta, ne. Druga svetovna vojna sedaj je rekorder po številu civilnih žrtev, predvsem seveda v taboriščih, a ne, po zaslugi holokausta. Itak pa velja 20. stoletje za najbolj krvavo v katerikoli znani človeški zgodovini. A ne. Tako da delajte na tem, da bo 21. stoletje z manj mrtvimi. Zaenkrat, a ne, smo v prvi četrtini 21. stoletja, prvih 25-24 let ne kaže dobro. Ne, je vojen še preveč. Kot rečeno, ne, zgodovinarji so zdaj mnenja, da je na slovenskih tleh vsaj, mogoče tudi na drugih republikah, kot so Hrvaška, Srbija, Bosna, potekala tudi v bistvu že državljanska vojna, ampak to že presega to našo temo. Še eno ponavljanje smo spregledali in ga bom zdaj ponovil. Tole, kar je na začetku, je lepa anafora. Ne? Ni najbolj bistvena, skoraj bi jo spregledala, ampak ponavljanje na dveh zaporednih začetnih verzih je anafora. Ne? Če bi se pa nekaj podvojilo na koncu, ne kot rima, pa kot besedna zveza, bi bilo pa to epifora, anafora. Pa pa imate še tisto, a veste, če je pa nekaj na koncu prvega verza in je potem to pol na začetku drugega verza, ta dva x-a sta pa anadiploza, ne, neka kombinacija anafore pa epifore. Anafora je, da se podvojita dva ali pa tri verzi nekaj na začetku, to je anafora, medtem kaj pa epifora, če se dva ali pa več verzov beseda ali pa besedna zveza pojavi na koncu. Tako. No in da, bosa pojdiva je primer anafore. Tako, zdaj pa pojmo kar pogumno na drugo pesem in to je kroki. Kroki je izraz za tako kratko mini mehno skico, neka, kar slikar dela, da si na grobo očrta, kaj bo predmet njegove pomembne slike. Ne, torej, preden nekaj slika na veliko platno, naredi tako mini skico, beležko, neke črt, neke mini potez, nekaj tako kratkega, nepomembnega je to. No in to je zanimivo, ne, da je Menard uporabil ta dost neznan, redko uporabljan termin iz likovne umetnosti. To je francoska beseda, ne izgovori se krokoa, kot bi kdo mogoče mislil kroki. Tako, a ne? Sej, če dejansko tole besedo pogooglate, bi lahko jaz zdaj tole naredil, krokuis, mislim, da vam kar slovenska beseda seka v na desni strani, a ne? Torej, neka mehna skica, hitra skica po nekem modelu, ja, to je seveda, ko delajo akte, nekako na mehno skicirajo, kako bi stvar izgledala, kakšna je postavitev in tako naprej. In zanimivo je, a ne, da dejansko ta termin živi skoraj da samo kot v slovenski kontekstu, skoraj kot Menartova pesmica. Menart je eden od pesnikov štirih, to je bila obdobje po drugi svetovni vojni, vsak je pisal nekoliko po svoje, Minati je mečkano zgodba zase, ne, pa so pa štiri pomembni, Pavček, Menart, in pa še tale, no, Kaj Tankovič, pa še kakšnega bi našli. In kar preberemo. Pesem je majčkan daljša, ampak nekaj zelo od Kajuhove, takole se bere. Pardon. Kavarna. Miza, marmor, mrzel siv, življenje otipljiva prispodoba. V kozarčku konjak, nizko izpod roba in lužica tam, kjer se je polil. To je taka prva štirvrstična kitica. Potem pa pasta, nekako pesem postane taka likovna. Prst čopič je in lužica paleta. Lenobno rišem, hišica, drevo, nad hišo sonce, klopica pred njo in roža, ki ob roži se razcveta in še stezica, ki drži od hiše in lepa žena, ki med rože leže.
Tako je druga kitica. A v tem natakar ljudno predmeseže, pobere vse in mizico pogriše. In gledam ga, kako svoj plada nosi, kako opleta sem ter tja s prtičem in skoraj žalostno za njim zakličem, gospod natakar, še en konjak, prosim. Kar nenavadna pesem, vidite, da je tako zelo sodobni pridih, kavarna, konjak, miza, marmor, mrzel siv, no, tako da do zabavna pesem po svoji. Najbolj zanimiva je pa druga kitica, ne, njen del je v obliki nečesa, kar bi lahko rekli, da je nek sodoben Carmen figuratum. Ne, izraz Carmen figuratum povezujemo z zdravljico, že tam je avtorju uspelo, ne, da s kiticami nekako schematsko ponazori čašo, torej kozarec za rdeče vino. Tukaj gre avtor še naprej in to, kar piše, da avtor riše na mizi, a ne, ima neko lužico in s prstom lepo dela mečkano nek kraca po mizi, tam, kjer se je konjak mu polil. Je seveda neka predstava hišice, sonca in tako naprej. Torej, stvari postavljajo nek sodobni svet 70-ih, 80-ih let 20. stoletja, ne, obdobje, ki mu eni reče svinčeni časi, ne ravno mogoče veseli. Delavski razred je bil non-stop na šihtu, no, kot bi danes to grdo rekli, od 6 do 2 večina ljudi. Ne, brez kakšnih nadur, brez česarkoli, tako da danes se to ne sliši slabo, nekati danes delajo od 6 do 6, tako so delali od 6 do 2, ampak ljudje so šli v kakšne socialistične bifejčke, na kakšno kavico, na kakšen kozarček kratkega žganja, travarice, kakorkoli že. Ne. Tukaj imate pa umetnika, ki pa ne hodi v službo, in tudi ni v nekem delovskem bifeju, ampak je v kavarni. Veste, kavarna 50 let nazaj v Jugoslaviji bilo nekaj malo nenavadnega. Ne? Tako on hoče pokazati, da on je pa očitno bolj izobražen, bolj zunaj delovskega sistema. Ne? Zmeri so bili umetniki, ne, ki so nekako bili proti nekim ustaljenim tirnicam. Glavnina ljudi je delala v tovarnah, potem se je 8 ur malo zabavala, po 8 ur spala. To je socialistični delovnik, 8-8-8. Ne? Plača ni bila velika, ampak sindikati zadruge so vsem omogočali, da so se šli poleti za ženih 14 dni kopati na lepo Jadransko morje in se vse dal privoščiti od hrane, pijače, kakšnih vstopnic za muzeje in tako naprej. Ne? Danes je to bistveno dražji špas in vsi, niti približno delavci si ne more privoščiti 14 dni dopusta. Takrat je pa to nekako šlo. Torej, avtor je sam v kavarni in ta mizica je tudi iz marmorja, ne, kar pomeni, da gre za nek boljši, bolj uglajen prostor, ne pije nekih navadnih žganih pijač ali pa piva, ampak pije konjak, to je spet taka elegantna pijača, ne, je v kozarcu z ledom in tako naprej in tudi to, da je manatakar, prtičok in tako naprej, pa da ima pladan, to pomeni, ne, da je to okolje mečkano bolj tako elegantno. Ampak nekaj je narobe s temle avtorjem, kajti on ni vesel. Žalost je. Ne? Prva kitica je v celoti nekem žalostnem naveličanosti, depresivnosti in tako naprej. Ne? Lahko bi rekel, da je skoraj da malo romantik. Kajti mizica je iz marmorja, marmor je pa tak pust, mrzel kamen, ne, na pokopališču vse iz marmorja, na človek je v svojem pokopališčih zmeraj zebe. Ta marmor, ki je mrzel in siv, je dejansko njegovo življenje. Življenja otepljiva prispodoba. Ne, torej, njegovo življenje je kot marmor. Mogoče je malo bolj elegantno, mogoče je dobro situiran, mogoče je izobražen, mogoče je, ne vem, hodi na faks in zato mu ni treba delati v službi, ampak njegovo življenje je mrzlo, sivo, sam je v kavarni, nima nikogar, ne počuti se ravno v redu, čeprav mu fizično nič ne manjka. Ne? V kozarčku je konjak, nizko izpod roba, ne, to pomeni, da je že lep del popit, in pa lužica tam, kjer se je polil. No in zdaj najbolj zanimivo to, kaj on slika. On je zasanjan, sam na mizi ima neko lužico tega, kar se je polilo iz kozarca, ali pa je tudi v kozarcu letin in zato mečkano mokro vse in rosno. In
lenobno riše hišico. Ne? In dejansko si tukaj lahko vidite neko hišico. Drevo, tukaj je neka packa, ne? Se pravi, zraste ven neka krošnja, nad hišo sonce, ne? On je neki ljubljanski megleni puščobi sredi dneva, mraz je in sanja v nekem soncu. Ne? Klopica pred njo, roža, ki obroži se razsveta. Najbolj zanimiva stvar je pa ta žena, ki med rože leže, kajti če vidite, kako je tole, takole lepo narejeno, zgleda kot, ne, da ponazarja neko, nisem ravno najlepše tole nakrcavno, ponazarja neko žensko telo. Ne. Tole bi bila dvignjena noga, njeno stegno, potem pa takole njene obline. Ne. Skratka, med rožami leže lepa žena. To je njegova fantazija. Hišica, trata z nekimi cvetlicami, a ne, on jih bi jo vsako soboto pokosil, tako kot v ameriških filmih, klopica, malo sončka in pa eno lepo dekle, ki očitno kar leže pred hišo, mogoče gola, a ne, v to njeno, v to lepo travo. Ne? In zdaj ta fantazija, to je fantazijski svet, lahko se sami pogovarjate, kakšna je ta njegova fantazija, kaj bi vi fantazirali, zakaj ne sanja ravno o veliko denarja, ne? Zakaj ne sanja, ne vem, o ne vem, rajski plaži, ne? Kokosovih palmah in tako naprej. Ne? Ampak on sanja o hišici, sončku, klopci in pa lepi ženski, ki mu leže takole med lepe bilke. Fantazija je to. Ne? Kaj se zgodi s to fantazijo? V tem natakarju ljudno predmeseže, pobere vse in mizico pobriša. Ne? Torej, te njegove vizije, te njegove iluzije lepega življenja je konec. In zdaj pa pomembna je pa tretja kitica, ne? Kaj ti lahko bi rekel, ja, bo zdaj ta svoj konjak popil, pa šel ven, pa naredil to. Ne? Pojdi zgraditi hišo, pojdi si, najdi si punco, če si brez. Ne? Žal, samskih žensk je ogromno na razpolago v vseh starostnih obdobjih. To ne vem, če se vsi zavedate, ampak to je dejstvo. Če fantaziraš o ženski, ne? Samo najdeti si jo je treba. Pojdi na teren, ena se bo že našla. Ne? Ampak bistvo je v tretji kitici. Ne? Tlej mena, tlej je tako dober, ker kaže to realno stanje, sploh slovenske družbe, čeprav druge nekaj bistveno drugače. Torej, natakar pobriše to sličico, ta krokija, ne, ta osnutek tega lepega življenja, idealnega, takega idiličnega življenja. In gledam ga, kako svoj plada nosi, kako pleta sem tja s prtičem in skoraj žalostno za njim pokličem, gospod natakar, še en konjak, prosim. Torej, gre nazaj v alkoholno omamo. A ne? Namesto, da bi, kako bi rekli, a ne, šel ven, naredil, šel zasluži denar, zgradil hišo, naročil hišo, kakorkoli že, alkohol. A ne? Alkohol mu je nekakšen pobeg, a ne? Neka rešitev v sili. Niti ne rešitev. A ne? Alkohol je nekaj, kar mu drugega ne preostane. Tako. Ne ukrepa, ne, ni akcije, raje izbere alkohol. Tako, ne. Torej, udajanje alkoholu, nekim omamnim substancam je problem, ki ga ima slovenska družba. Vsi bi v glavi hotel nekaj spremeniti, ampak nimamo moči. A ne? Tako. Ne ukrepa, ni spremembe, ni nobene spremembe, ni akcije, bi lahko rekli, ne odloči se za spremembo, ostane pri alkoholu. Ne? Ostane mu samo alkohol, še nov kozarček, pa pol še eden in tako naprej. Ne? Ostane pri alkoholu. In to je dober pokazatelj, ne, tega, kar je še danes očitno. Ne. Za šankom so, samo najdete morate skupino pijančko, eden bolj pameten od drugega, bolj kot so tam, več kot pijajo, bolj so pametni, bolj so glasni, na koncu so že jezni, ne, tista zadeva. Ne. Mene noben ne bo okrog prinesel, jaz vem, da so same barabe, vrgli so mi službe, niso mi dopustili dokončati šole in tako naprej, noben pa ne bi naredil ničesar. Ne. Če nimaš šole, upiši se na odrasle, enkrat, samo potrudite se
treba, bodo že naredili. Če nimaš službe, najdi novo. Če nimaš hiše, kupi, vzemi kredit, kakorko že spravi se k sebi, ampak on ostane pri alkoholu. No in to je zanimiva zadeva, to prijatelj, tudi iz tega ven, ker kaže v bistvu neko lepo, idilično, tako, likovne elemente ima ta pesem. To je pesem je na pol Carmen Figurato, torej likovna pesem, bi danes rekli. In element avantgarde je, da se spajata besedna pa likovna umetnost. In to je eno od teh pokazatelj. Ta pesem sicer ni nič avantgardna, je zelo taka stvarna, realna, ampak je nekako na tem temelji. Zdaj, lahko pa bi kaj rekli, če boste to izžrebali, boste vprašani na maturi, kakšna se vam zdi ta njegova fantazija. Zdaj, nimamo priložnosti, da bi vi kaj sodelovali, ampak bom jaz povedal svoje mnenje. Ta res je taka, se mi zdi, majčkano hollywoodska, taka malo Walt Disneyovska, izrisank, neka klopca, neka trata pred hišo, veste, taki so ameriške hiše v predmestju. Vsako soboto se kosi zelenica, pere avtomobil na ulici, vsi vejo vse vseh. Mogoče imamo tudi mi zdaj že take hišice, ampak v tem času, pesem je približno 50-60 let stara, ko je to nastala, je bila to bolj ameriška stvarnost kot naša. Pravim, lahko bi si predstavljal karkoli drugega, torej to, da je, ne vem, uspešen poslovnež, da je nekje v rajskih vrtovih, da je nekje, ne vem, pri bazenu, ampak on si predstavlja hišico z klopco, rožicami, pa to lepo ženo, ki med rože leže. To je meni tako malo osladno, tako, bi rekli, zelo, zelo ameriška, in bo nakr takole v narekovaje, kajti to je bilo videno v ameriških serijah. Televizijo se je v tem času že imelo, tudi kakšna stvar iz Amerike prišla, mi nismo bili vzhodni komunistični blok, ampak smo bili neogršeni, tako da smo imeli stika z eno stranjo in drugo stranjo. In tole je res zelo, zelo ameriško. Američani so obsedeni s tem ameriškim sanjami, American Dream, točno to, da, ne vem, imaš hišo, klopco, trato, avto, z avtom se bo seveda vozil okrog, to je temeljna svoboščina, to je vse razlog za to, da smo zdaj kot planet pred strašno vremensko krizo, kajti da se voza tudi s podzemno železnico, ki je za vogalom, ampak ja, ne, jaz pa ne bom hodil 500 metrov, me bo infarkt, rabam avto, pa seveda tist velik avto, za shopping, ne, da bom šel z vrečko v trgovino, ki je tudi za vogalom, ampak bom šel v nakupovalni center in nakupil za cel prtljažnik kakšnega pikapa, recimo. To je ameriška fantazija, ki jo Menard upelje v tale naš lep svet. Zdaj pa še tretja pesmica, to se bo se potem sami pogledali tudi tisto razlago, vse to, kar smo zdaj pojasali, je tamle. To je pa Južni otok. Ta je pa od vseh teh treh pesmi najmanj oprijemljiva. To je pa res sodobna pesem, kot se zagre. Zdaj, pri tele pesmi neke rime so, čisto dosledne, če gremo samo še to, tukaj pa mislim, da je klepajoča rima. Siv, poliv, prispodoba, roba, torej A, B, B, A, če bi sam še tole za konec napisali, malo se potem zgubi, sploh v tele drugi kitici, ampak je to v osnovi oklepajoča rima. Kot vidite, sodobna poezija ima dosti krat veliko tradicionalnih elementov, kot so neke rime, kot jih poznamo pri Prešernu. No, pa zdaj še Kaj Tankovič, to je bil tako zelo pomemben, zelo samosvoj avtor, sam še kakšen Gregor Strniša je recimo bolj tako hermetično zaprto poezijo ima, pa tudi tisto se da nekako dešifrirati, tale Južni otok pa, če se ne boste pripravili, boste kar zgubljeni, če boste ga izžrebali, pa ne boste imeli možnosti zamenjave. Takole se tale pesmica sliši, ima zelo kratke verze, ampak je pa mečkano več kitic. Je Južni otok, je. Daleč v neznanem morju, je pika na obzorju, je lisa iz megle. Med svitom in temo iz bele vode vzhaja in neizmerno traja in v hipu gre na dno. In morje od slasti je težko in pijano in sol zatiska rano
in slutnja, da ga ni. Da so na temnem dnu samo zasute školjke in veje grenke oljke in zibanje mahu. A voda se odpre in močna zvezda vzide in nova ladja pride in južni otok je. In kot vidite, spet zadnji vers, ta, ne, s temi rumenimi znakci sem vam že malo dal pomoč, a ne, ta južni otok je, je dejansko prvi vers, a ne, je južni otok je. Tako da se nekako pesem tako ciklično vrti. Pesmi ne smete brati dobesedno. Basketčo nobene poezije nikoli ne, ampak te pa še posebej ne. Čeprav veste, finta je, da pri prvi kitici bi to v bistvu še nekako šlo. Ne. Je južni otok, je, daleč v neznanem morju, ne, torej nekje, mi smo bolj na severni porobli, zato je namerno izbran južni otok, ne, res je nekako oddaljen, je pika na obzorju, je neka lisa, samo nekaj, kar se v daljavi vidi. Ne. Ampak, če berete to, da je to res dobesedno otok, se v drugi kitici pol ne najdete več ven, ne, kajti zvemo, da ta otok iz bele vode vzhaja. Nek časa je, potem pa gre v hipu na dno. In tako naprej. Ne? Torej, ta otok ni otok, ker ti otoki ni tako, da kar vzhajajo pa zahajajo. Ne? Se ne gre za sončni vzhod ali pa lunine mene ali pa to, ne? Da bi kar v hipu izginil. Otoki obstajajo, ni tako, da jih enkrat voda prekrije, drugič pa so ven. To so bolj kakšne skale ali pa čerija. Ne? Tako da ta predstava, da gre dobesedno za nek otok, tako jo pač moramo odpisati. Ne? Nekaj drugega je. In to je v razredu zelo zanimivo obravnavati, ker bi lahko dal toliko enih možnih variant, kaj neki ta je mišljeno pod južni otok. Ta pesem je simbolistična, ne? In južni otok je eden takih šolskih primerov nekega modernega simbola, kjer je samo treba najdeti ključ, kaj to pomeni, in potem ima pesem kar nekrat novo zadevo. Ne? Očitno avtor govori o nečem, kar ni vidno, kar ni blizu, kar samo slutimo nekje daleč, kot neko piko na obzorju. Jeste to tisto, se približate, pa še zveri pika na obzorju. Ne? Tako kot kakšna Fata Morgana, ki je v kakšni puščavi, se vam zdi zaradi migetanja zraka, da tam je pa voda. Ne? Tako so v starih časih drveli z vsemi močmi sredi sonca tja, samo zato, da so videli, da je to samo optična iluzija, pa so pa videli migetanje zraka kot neka voda spet na obzorju, pa so spet šli tja, na koncu dneva so dehidrirali, a ne, brez ustrezne pijače. No, torej ta pika na obzorju. Nekaj, kar vzhaja, kdaj je, kdaj ni, kdaj je dolgo, kdaj pa v hipu izgine. In tale tretja kitica, morje od slasti je težko in pijano, veste, najbrž bi se strinjali, da kaže na neko težko obdobje v človeškem življenju. Ne? Morje od slasti je težko in pijano. Veste, to je tisto morje, ki ni lepo, idilično morje, ne? Ampak je tista težka voda z močnimi valovi, pijano, ne, morje ni pijano, večinoma mi postanemo od kakšne morske bolezni skoraj da taki, ne, pa neka sol na rani, ne, neke bolečine, pa to, da tega otoka ni, ne, da gre samo za neke iluzije, nek mah, a veste, to je to, kar se nabira na dnu in niti približno ustreza otoku, ki je nekaj trdnega iz solidnih skal, iz, kot neka gora sredi morja in tako naprej. Ne? Potem pa na koncu očitno pride do nečesa boljšega v življenju, pride nova zvezda, močna zvezda, ne, neka boljši časi nastopijo, pride neka nova ladja, neke novi dogodki, bolj optimistični in spet južni otok je. No in južni otok je simbol za upanje, za tiste, ki se pa bolj verni, pa lahko rečemo dejansko tudi kar samo neka vera, neko tako zaupanje v nekaj dobrega, da nekaj obstaja, ali pa za tiste, ki ste verni, ne, da je nekaj kot Bog, božanstvo, stvarnik, čuvaj, kakorkoli že, ki gleda na nas. Torej, upanje na neko dobro, ali pa še celo v bistvu stvar, ki rečemo vera. Ampak prava, tudi če niste verni, bo tale pesem popolnoma enako delovalo. Ne. In zdaj paste, ne? Neko upanje v nekaj optimističnega, dobrega, je upanje po definiciji nekaj, ne, kar nisem prepričan, kar pa pač verjamem, da se bo zgodilo, da obstaja.
Ne? In zato je ta oddaljeni otok tako dobra prispodoba, če ne še celo kar simbol za nekaj pozitivnega. Torej, je nekaj, kar obstaja, vera, če sem veren, ali pa upanje v nekaj pozitivnega in je nekje daleč stran. Kdaj se mi samo zdi, da bo prišel do tja, sem pa trdo prepričan, da tam je. Ne? Kajti pika na obzorju pomeni, tam nekaj se bo enkrat videlo, tudi če se zdaj ne. Ali pa je megla, ampak je ena lisa, nekaj se svita, nekaj do nečesa bom v enkrat v prihodnosti prišel. Tako. In kdaj tega tudi ne vidim, če sem v taki fazi, ne, med svitom in temo iz bele vode skaja, kdaj sem non-stop prepričan v nekaj pozitivnega, kdaj pa v hipu pride do nečesa slabega. Ne. Torej, to je ta, v hipu gre na dno in napoved tretje kitice, ta tretja kitica pokaže neke težke življenjske preizkušnje. Veste, kdaj je vaša vera, vaše upanje v nekaj dobrega na neke preizkušnje. Veste, to je popolnoma običajna zadeva. Koliko od vas jih se je zares vernih, ali pa poznate take ljudi, preizkušnja. Ne verjeti ljudem, da bodo rekli, da oni so pa tok verni, da nikoli niso podvojili niti za sekundo v obstoj Boga. Veste, prava vera je taka, ki jo kdaj strese tudi dvom. Ne? In imamo neko dvomom v stvari, ki smo sicer vanje prepričani, dvomo v to, ne, da je svet dober, da nam ljudje hočejo dobro in tako naprej, smo na neki življenjski preizkušnji. Ne. Takrat je to težka zadeva, ampak ne, z nekašnimi stvarmi, z nekim receptom se da to krizo življenjsko prebroditi in takrat je tisto prejšnje upanje ali vera, so toliko bolj veseli, da jo imamo, toliko jo imamo ukrepljeno. Ne, ampak pravim, vera ni vera, če kdaj ne zagrabi dvom. Vsaj v krščanstvu je tako definitivno bolj modri in bolj religiozni ljudje od mene so to potrdili. Dvom nekaj človeškega, ne, se smo razumska bitja in kdaj nas bo pač zagrablo v to, da bomo vse skupaj pač nekam postali, se dela norce, iz česa izgubili neke zaupanja v nekaj, med klic na našega Jezusa, na križu, a ne, kaj je v zadnjih vzdihljajih vzdihnil, to lahko v kateremkoli evangeliju preberete, kot moj Bog, ne, moj oče, zakaj si me zapustil, razumete, a ne, sam odrešenik Jezus v najbolj smrtnih bolečinah ima občutek, da ga je Bog zapustil. Tako, ne, to pomeni, da je ta dvom nekaj, kar je naravno, ne, kar je človeško, očitno še celo božje, če razumete, da je Jezus predstavlja Božjega sina. Ne. Torej, nekih težkih stvareh, morje, ki je razburkano, težko pijano, kjer je nekih ran veliko, ne, in te rane, na rani je sol, ne, kar samo po sebi pomeni neko bolečino, neko hudo stisko, je slutnja, da ni tega otoka, da ni tega vere, da ni nekega smisla v verovanju oziroma v upanju, da so na temnem dnu samo zasute školjke in veje grenke oljke in zibanje mahu. In potem zadnja kitica pokaže nove, boljše življenje. Ne? Neko boljša zadeva, nek stvar, ko rečemo po dežju posije sonce, a ne, boljše življenje, simbolizira ta močna zvezda, ki vzide in pa nova ladja pride in takrat je očitno tudi naša vera obujena. Torej, ta pesem, a ne, v bistvu govori o tem, da imamo v življenju dobre in slabe trenutke. Ne, v dobrih trenutkih upamo na kaj več, imamo neko vero, neko boljše življenje, v to, da imamo nek smisel v življenju. In pridejo težki trenutki, ko bi se najraje enostavno kar izklopili, končali življenje, zgubili nek smisel v obstoju. Ali pa tisti verni vero. Ne. Ampak potem pravim, a ne, za vsako tako slabo preizkušnjo, pač preživeti je treba, ne?
What doesn't kill you makes you stronger, oziroma što ne ubije jača, to je še boljši izraz, močna zvezda vzide, se prav neka konstelacija zvezd, če verjamete v astrologijo, se pojavi, da nam je bolje. Nova ladja pride, pomeni neki novi svetli obeti, ali je to nova služba, je to nova partnerska zveza, novo prijateljstvo, ali pa mogoče, da se človek preseli iz tam, kjer se ni dobro počutil, v boljši kraj, in južni otok spet je. Ne? Tako da preberte še enkrat to pesmico s takim smislom v to, ne? Da je to upanje, vera v nek smisel, v nek pomemben obstoj in boste videli, da v bistvu ne moramo, no, težko rečemo, da govori o čem komu druga kot o takih stvarih. Torej, to ni dobesedno južni otok, ampak je neka drugačna zadeva. To je dejansko v vaših gradivih, na strani 57, dobro pojasneno, nekaj ta tema je v bistvu bivanska tema, ne, eksistencialna se tudi lahko reče. Ima tradicionalno pesniško obliko, ima tiste ponavljanja, tega niti nismo gledali, veliko je anafor pa epifor, pa tudi kakšna ena diploza se najde, ampak bistvo je v tem eksistencialni temi, eksistenca, existence, ek, eksistencialna tema. Ne, že eksistencialno vprašanje je bilo recimo že Hamletovo biti ali ne biti, tukaj nekaj podobnega, ne, ali imeti južni otok, ali pa se kdaj pač počuti, da ne. Torej, pesem sporoča, da ni nič narobe, da smo kdaj v fazi, da se nam zdi vse brez zveze. Ne. Samo treba je to prebroditi, neko življenjsko krizo in spet bomo našli, bomo bolj veseli, da imamo smisel v obstoju. Torej, eksistencialna je bivanska tema. Eksistencialna, tako, evo, so se napisal. Dobro, a ne, torej, nihanje med upom in strahom, a ne, in slutnja, da ga ni, to je ta strah, bivanska tema, tradicionalna oblika, ne, torej, prevlada vere, ali pa vztrajanja, ali pa upanja, nekaj od tega, sej več izrazov so, ki so praktično zelo podobni. Ne. Čeprav vera pa upanje sta dost, se zdite, ločena pojma, dejansko nista. Ne. Kajte, če vi verujete, upate, ne, da recimo po smrti pač ne bomo šli kar nekam v nič, ampak da se bo vsaj duša nekak nekje ohranila. Tako da vera v bistvu je upanje. Ne. In tudi človek, ki ni veren, nekaj upa. Ne. Bolj kot človek približuje smrti, bolj mogoče se to upanje ukrepi, ne, tudi vi, ne, ki ste na taki usmeritvi, imate ogromno dela seveda z ostarelimi, mogoče ste že spoznali, da dejansko sama smrt niti ni strašna zadeva, ne, ljudi pa strah trpeče, neznosnega trpljenja, ne, dolgotrajnega, več mesecev trajajočega trpljenja pred smrtjo. A ne, pa to, da bodo umrli sami, a ne, da ni nikoga, da bi jih sam držal za roko, pa mogoče kakšno lepo besedo rekel, saj človek ne pričakuje veliko. Te stvari so hujše od same smrti, ne, kar je zelo zanimiva zadeva, ne, in seveda povezana tudi z prihajajočimi referendumskimi vprašanji. Torej, izpostavljanje glagol je, ki je itak sam bivanski glagol, tak eksistencialen, in pa južni otok, močna zvezda, kot neke metafore obstoja, bivanja ali pa smisla življenja. Ne? Veliko je pa tudi nekih kontrastov, pa mnogo vezi. Tukaj imate bolj tako umetelno napisano interpretacijo pesmi in mislim, da je kar zajame bistvo. Tako. Nihanje med upanjem in strahom, ki je del življenja. Ne, torej, ne nasedati ljudem, sem že rekel, ki bodo rekli, da nikoli niso za sekundo podvomili v to, v kar verjamejo, da je pač on, njihova vera je pa močna. Ne, lih to, da imate kdaj krizo, jo naredi močnejšo. In pa tudi kot slovenski narod, v bistvu smo bi skozi razpeti med upanjem in strahom. Ne, to je že dejansko v začetnih verzih Prešernovih poeziji izraženo. Ne, sem dolgo upal in se bal, slovo sem mu po strahu dal, srce je prazno srečno, ni nazaj si up in strah želi. Ne, se pravi, upanje ni upanje, če kdaj se ne bojim, da tega, kar upam, ne bo, da ne bom dosegal. Ne, zato razumite, da je strah druga plat iste medalje. Ne, tako, torej, če res upam, me bo kdaj strah tega, da s tem upanjem ne bo nič. Točno tako. Ne, zato je tako nihanje tako logično. Ne. Ja.
Torej, vera v Južni otok prevlada nad slutjo, da ga ni, ne, in nam znova potrdi, ne, torej, kar je zadnji vers, v bistvu ponovitev, parafraza prvega, Južni otok je. Torej, obstoj tega Južnega otoka je točno odvisen od tega, kako mi ustrajamo, upamo in verujemo. Ne. Tematika je torej bivanska, pesnik je razpet med ali upom, strahom, ali pa vero in dvomi. S tem, da smo rekli, dvom je v bistvu sestavni del enega takega zrelega verovanja. Ne? Torej imamo metaforo in tako naprej. Ja, pesmice o zvezdah ni treba znati, kruki imate pa tudi tukaj lepo jasne. Za konec bi sam namignil v tejle v klepetu imate povezavo do tega le videa, zelo zanimivo so dijaki, a ne, v enem starem tekmovanju ponazorili, niti glasbe nimam vključene, ker ni bistvena, kako zgleda video prezentacija tele lepe krukive pesmi, a ne, torej konjak v kozarčku, malo se bo polil, malo so si dovolili pesniške svobode, no, pri vseh teh zadevah. Ne, tukaj ni natakar, ampak je natakarica, ona mu da led, malo se bo polilo in on bo lepo risal. Tako da to je tak mladinski izdelek, ne par minut dolg, ampak zelo dobro pokaže bistvo Menartove pesmi. Za konec bomo samo par minut pogledali tega videa, kaj se zgodi v njem. Lahko si se ga tudi sami pogledali na začetku našega srečanja. Malo je odmika, ne, od same pesmice, ampak mislim, da tale fantazija bo precej podobno narejena. Ker dobro so zaigrali, glede na to, da so to v bistvu dijaki enega tretjega ali pa četrtega letnika. No, vidite, ta prava natakarica je takoj drugačna. Tako, evo, pa smo končali. Povejte, je kakšno vprašanje? To so bile zadnje tri teme, ki smo jih mogli pogledati za maturo, ne, iz književnosti.